stari, deva s tim petkami še malo počakat. Kje si, ded? Evo me. Evo me. Šel sem. Vidiš, to mi je všeč, a veš, ničesar se ne bojim, ničesar se ne bojim, samo petkah ne bi bil. A veš, tako, jaz sem volk, sam ne bi šel sam čez gozd, ker so drevesa, pa temno je. Pa ne, pet pa ne. Kako ti bo ratal zajeti te njegove čuteče roke, a veš, ker Jan to, kar čut, je toliko močno, da on tudi zagrab, a veš, on to... Sam mogom zagrabiti njegovo bolečino, doživeti to njegovo notranjo bolečino in to je to. To. Čez obraz, ne? Čez obraz greš in zagrabeš. Pa raklo, ne? Pa knežno. Bova se zdaj midva pogledala, kako si ti to čutil pa zagrabil na vajah. Janko Snajfor držal mikrofon kot damo. Kot damo. Ne, primaš nežno. Damo. Drugo roko je to spet mogoče malo pobožil. Nosem, da te ljubim. Nosem, da priznam. Sem mislil, da bom nekako lažje šel skozi, ne, ampak sta kar tak trd oreh, ne, kot bi človek rekel. Ti jaz pa izgledaš, kot da si hročal, jel, pa da ga gledaš. Zdaj ga bom skršil. Ok, malo, ja, to se bude. Ne, tako, ne, treba biti malo, mogoče ga malo spatnil. Ja, tle, ja, primaš pa. Gorivo. Boli bolečina, ampak dostojanstveno jo nosiš v sebi. Ne zmočijo, ne zmočijo, ti si ko ranjen jelen, a veš, ko lepo pa gledaš. On trpi kot ranjen jelen, pravijo. Ja, trpi in tudi jaz sem trpel kot ranjen jelen, ne, in še zmeri jelena nosim seb. Po cesti, ko sem hodil, ko se sprehajam, ne, sem si dal pač MP3 noter po šesa in poslušal seveda. In skoraj sem doživljal to bolečino, ne, posod, zdaj sem, v bistvu sem, Jan Plestenjak, no. Dejva pogledat še zadnjič, kako Jan Plestenjak trpi. Nosem, da te ljubim, nosem, da priznam, če te vidim s ljubim, obšel na drugo stran. Pejt trpet, kaj jelen, ker boljš, da ti trpiš, pa da mi uživamo, kakor pa da sam ti uživo, pa mi vsi trpel. Ok, dala. Izvoli, super sonično dvigalo. Poslavljamo se od Vlada Pilje in pozdravljamo Jana Plestenjaka.
Vlado Pilja, Jan Plestenjak, zdaj. Jaz ne vem, ali je Jana Plestenjaka tako lahko imitirati, ali si pa ti tako dober? Nisem imitir, jaz tako dober, ja. Ampak je Jan tako dober. Jan je tako dober, ja. Pa vidim, da imaš čist plave učke. Dej malo pogled tja v kamero, čist plave učke imaš. V kamero pogledam, ja. Modre oči. Lepo. Ne, specialno, veš zakaj. Dekleta me rade. Ja, to vem. To vem. Učke, lepo, da sme pohvalil, ker me žirija še ni dan. Skratka, Irena, kako si doživela ti tale nastop? Ne, bro, se bolj plestenjak od samega plestenjaka. Zakaj? Zakaj se ti to zdi? Ne vem, ko sem, v bistvu sem še malo oči zaprla in dejansko sem slišala Jana. Res, ne, super. Hvala lepa. To si ga, prav čutila si je. Si čutila tudi trpljenje? Kako trpljenje? Kaj pa Jelen, kaj ga je nosil? Ranjen Jelen? On je bil. To je težko. Mogoče en prsten manjka. Ne, ne, se je, se je. Okej, sem spregledala. Tanja. Eno, kaj če mi reči takle, mamo? Mene tako... Ja, tele otroci, to tako se vse lepo naučijo. Ja, ampak Navaja, ki je rekla, da ti moraš biti kot ranjen jelen. Zdaj mene zanima, ali je on bil ranjen jelen ali je bil bolj košutka z vitim gležnjem? Nobenega zvita gležna, čeprav mogoče bi delovalo kdaj parjano, da ima kaj zvito. Oprosti, Jan, to še časi, zdaj znaš boljš plesati. Ampak recimo, ko smo se učili hoditi, ne? Kar na oder moš prijeti pokazati. Moški ima, tudi Aksel pa to, radi boke. Pri njemu je treba boke bilo zaklenti in sam ta nogica, da šiba, ne to. Ja. In to je bilo fenomenalno. In ranjeni Jelen, bravo. Je bil. Hvala. Super. Je bil ranjen Jelen. Evo, vidiš, da ti povedal, da je bil ranjen Jelen. Boštjan. In kaj je bila ta zgodba z lečami? Prvič si jih ostal v življenju, ne učil? Ja, prvič, ja, tako da sem imel kar nekaj problemov, ampak jaz sem se kar že navadil, tako da zna bi, da jih bom kar furil, tako šel sem vino pa kupati, pa jih bom dajel not, tako da imel pa to punc isto, kot Denisa, veš. Ne, fine je ta rokca in to, je, roka, si po Alfi, to notranjost si. To moram Alfija še vprašati. Mislim, vi tudi med svojimi pesmimi trpite, ne? Zakaj si to delate, pevci? Zakaj? Zato, ker si s telesom pomagaš, takrat to pripevaš. In to je nagon, to pride samo. No, všeč mi je, da imitira slovenskega interpreta. Bravo. Mm-hmm. To mi je zelo všeč. Potem vokalno ga je dober pobral, ampak totalno pa bi še bilo, če bi Modrijani stali zadaj. Ne, to pa ni res. Bil je odličen, bil je dober, bolj je dober. Evo, vidiš, on sam, da, veš tako, sam da ti eno odvali. Pa ne, jaz sem rekel, da ga je dober pobral vokalno. Ja, v redu, ker zamerimo, lahko mu zameriš, ni panike. Skratka, če za Jana Plestenjaka... Še zdaj govori kot Jan, kaj? Se zdi. Še zdaj govori kot Jan, ne. Se zdi. Ne, zdaj velika magnifiko, veš. Ne mešati, v enem liku si Jan Plestenjak. Skratka, če vam bi Vlado Pilja všeč v vlogi Jana Plestenjaka, zanj glasujete tako, da samo vtipkate zvezdica, 3, 2, 3, zvezdica, 6, lojtra in pritisnete kliči, ali pa pošljete G6 na 6446 ali pa stacionarnega telefona, enostavno pokličete na 09 9 3 3 1 0 6.